Na pustno soboto vas bomo iz tega studia, iz studia Radija Ognjišče, vabili k dobremu delu. Pustna sobotna iskrica bo leto skušala opremiti sobo za nevrofizioterapijo na osnovni šoli Gustava Šiliha v Mariboru, ki jo obiskujejo otroci s posebnimi potrebami. Gre za zahtevno sobo, sobo, ki prinaša veliko že neznanih besed, ki jih ne razumemo prav dobro. Skušali bomo kupiti tudi 3 astronavtske obleke. Prav res, astronavtske obleke, da boste vedeli, kakšne so in k čemu pomagajo, pa razlaga nevrofizioterapevtke Zvezdane Valek. Ja, tako je, to je osnova terasoid terapije, po teh oblekah tudi sama terapija nosi ime. Gre za en novi občutek telesa, otrok dobi eno stabilnost trupa, občuti svoje telo in s temi specialnimi elastičnimi vrvicami lahko uravnavamo in pravilno držo telesa. Skratka, tanke je primanjkljaj gibanja, tanke so mišice krajše, lahko damo ta signal, kje se morajo podaljšati, otrok dobi čisto en novi občutek. Moram reči iz izkušenj, kateri otroci prihajajo iz te terapije, katera se na naši regiji zaenkrat izvaja v privat praksi, da enostavno drugače čutijo telo, da so aktivni, da čutijo vsako mišico in da po vsaki terapiji pridejo tako utrujeni. Verjetno so najini poslušalci, zdaj le posebej otroci, zastrigli z ušesi, ko sem rekel, astronavtske obleke. Prav zares, ta obleka nekako temelji celo tistem znanstvenem centru NASA, tam so jo spravili skupaj. Tako, ta obleka izvira že iz 70-ih let in je prvo začela uporabljati NASA, potem so je v Rusiji tudi spopolnili in so jo uporabljali v terapiji, podobni terasoid terapiji. Gre za tudi za ta občutek, da v breztežinskem stanju mišice propadajo. Skratka, brez težnosti ne zaznamo lastno telo in mišice niso aktivne. Če nam bo seveda ob izdatni pomoči in samo z njihovo pomočjo uspelo zbrati sredstva, mislim na naše poslušalke in poslušalce, za opremo, ki je potrebna za to terapijo, bo tule z te šole 60 otrok lahko deležnih te, rečeva, dobrote. Tako, tedensko bi lahko bilo 60 v obravnavi te krajši obliki, v intenzivni obliki, katera traja 3 tedne vsak dan do 2 do 3 ure, pa malo manjše število. Mislim, da bo bila izvajanja v tedenski obliki in po popoldanskem času, da bi izkoristili, koliko se da, ta pripomoček. Ne? Vnaprej torej prosimo, vnaprej pa se lahko tudi zahvalimo tistim, ki bodo darovali. Gospod Zvezdana, kakšna bi bila vaša zahvala recimo komu, ki pa bo odprtih rok in denarnice ob tej naši akciji? Jaz bi lepo prosila, da vsak da en majhen prispevek, če bi videli to navdušenje otrok, kateri so mogoče tudi izgubili že motivacijo s starimi terapijami, ker do ene mere gre napredovanje in potem se to napredovanje ustavi oziroma gre za vzdrževanje stanja. Vsi tisti, kateri so že občutili to terapijo, pravijo, da je to nekaj nemogočega, novega in bi bili zelo hvaležni. Tudi moje izobraževanje so v enem delu financirali starši z upanjem in željo, da bo tudi naša šola dobila ta pripomoček za vsakodnevno izvajanje te terapije. Tako, namen dobrega dela Pustne sobotne iskrice 2013 zdaj približno poznamo. Sicer pa je na osnovni šoli Gustava Šiliha še več različnih potreb. Zakaj so se odgovorni odločili prav za opremo sobe za nevrofizioterapijo, pa ravnateljica Natali Perbil-Eisner? Želela bi povedati, da imamo vedno več otrok, ki potrebujejo dodatno specifično obravnavo, da je tudi potreba rasla v tej smeri, da bi se v tem času, ko so otroci pri nas, jim omogočilo čim več aktivnosti, da so podprti na vseh strokovnih področjih, ne zgolj v tej smeri učenja, ki je dejansko že zelo kvalitetno, se pelje z metodičnimi pristopi, ampak da se mu omogoči tudi ta del, ki je včasih ne samo obravnava, ampak
ampak tudi del sprostitve. In bi v tem delu želeli, da je ta sprostitev tudi motivacija za nadaljne delo in če vse to povežemo, potem smo lahko uspešni. Ker smo skupaj zdaj na tej barki, ki bo skušala prinesti, pripeljati pomoč, vas prosim, gospa ravnateljica, da še sami nagovorite naše poslušalke, poslušalce, ne bodo odprtih src. Ja, seveda želim sem predati sporočilo, da karkoli prispevate, smo zelo hvaležni in ta hvaležnost se vidi v našem delovanju, ker so vam vsem vrata odprta, če nas želite obiskati, si pogledati, kako delujemo, bomo zelo veseli. Ob sklepu, draga družba, pa le še nasvidenje na pustno soboto od 9. ure naprej prek zbiranje sredstev, ob 12. pa nasvidenje v športni dvorani zavoda svetega Stanislava v Šentvidu nad Ljubljano, kjer se bo začel letošnji pustni ples z dobrim namenom. Z nami bodsta kvintet Dori in Čarodej Toni. Pridite tudi vi.